Gotovo je, da se Evropska unija po finančni in gospodarski krizi zdaj sooča tudi z drugimi krizami in je kakšenkrat manj učinkovita, kot bi si glede odgovora na ta vprašanja želeli, kar lahko v naslednjem letu, v naslednjem obdobju sproži tudi vprašanja razvrščanja držav znotraj Evropske unije v skupine tistih, ki so med seboj bolj povezane. Za Slovenijo je bistven interes, je državni interes prve kategorije, da Slovenija ostane v najbolj povezanem delu Evropske unije. Slovenija je članica Evropske unije, tudi članica NATO in številnih drugih pomembnih mednarodnih organizacij. To svoje članstvo jemljemo in bomo jemali nadvse resno, zato si bom še posebej tudi v nadaljevanju tega mandata prizadeval svojo vlado. Seveda pa to članstvo pomeni ne samo to, da se trudimo izpolnjevati svoje dolžnosti, ki ga takšno članstvo prinaša, pa tudi, da skrbimo za razvoj teh organizacij. Morda nekaj, samo nekaj misli, ki bi še zraven dodal, je, da je absolutno varnostno vprašanje eno od najpomembnejših vprašanj, ki nas, za katerega smo tudi porabili največ časa. Mislim, da je, in se lahko strinjam z mojimi predhodniki, da je pač potrebno, glede na vse nove nastale situacije, dogodke, varnostne, obrambne, tako v Sloveniji, tako na Balkanu, tako na regiji kot globalno, potrebno ponovno pri nas preveriti, se povprašati, ali stvari pravilno, ali jih pravilno nadkrajujemo oziroma ali jih pravilno nadomeščamo in popravljamo in mislim, da je ta smisel in ta način dela absolutno pravi. Zraven smo seveda dodali tudi mnenje, da glede na to, da v državnem svetu je 22 predstavnikov lokalnih skupnosti, da bo na ta razširjenje srečanje sveta za nacionalno varnost v prihodnje povabljen tudi predsednik državnega sveta. Naslednje vprašanje, ki je bilo razmere v Evropski uniji, vsekakor se strinjamo, da so razmere in stanje Slovenije v Evropski uniji tisto, ki se zavzema, da bi Slovenija postala aktivna in bila še naprej aktivna članica Evropske unije in tukaj verjamem, da vlada dela in razmišlja v pravo smer in podpiramo vsa prizadevanja vseh akterjev. Kar se tiče begunske krize, bi želel izpostaviti to, da je begunska kriza kriza Slovenije, celotnega področja in Evropske unije in da tukaj nekako v državnem svetu prav tako pričakujemo, da bi se v to tematiko še aktivneje vključila lokalna skupnost, ki na nek način ima probleme, vsakodnevne probleme na terenu in zato mislimo, da je to sodelovanje pomembno. Gospodarski seveda ukrepi so tisti ukrepi, ki bojo varnostno in v tem načinu razmišljanja tisti pravi ukrepi in bojo tudi varnostno omogočili razmere za delovanje Republike Slovenije. Sam osebno sem izpostavil kar nekaj teh razmišljanj. Eno, ki je ta, da je treba ponovno vrniti zaupanje gospodarstva v sodelovanju z vlado, namreč ekonomski socialni svet je eden od tistih, ki bo v prihodnosti krojil nadaljnji razvoj te Slovenije in mislim, da je ta dialog nujno potreben in verjamem in upam, da se bodo te stvari na tem področju izboljšale. Sam osebno tudi mislim, da je trajnostni razvoj tisti, ki bo dal to najpomembnejšo vrednoto tudi Sloveniji in če lahko izpostavim tri stebre, ki so trenutno poznani, to je ekonomski, socialno, družbeni in okoljski, bi želel dodati četrtega in petega. Četrti je seveda steber, o katerem govori o kulturi, namreč to je v letu 2013 UNESCO že začel o tej debati razpravljati in mislim, da je ta četrti steber zelo pomemben. Kot primer bi vam rad izpostavil predsednika Rencija, ki je prav na področju varnosti in vsega tega področja za naslednje leto dal dodatni 2 milijardi, 1 milijardo je dal za varnost, to se pravi za policijske obrambne stvari in 1 milijardo za kulturo.
To se pravi, da ta vsebina ima svoje mesto in mislim, da je tudi v tem smislu treba razmišljati v Sloveniji. Dovolj denarja seveda na ta področja. In peti steber je varnost, katerega je do nedavnega bilo mišljeno, da je to samoumevno, pa vendarle ni, zato je potrebno tudi ta steber nekako peljati naprej. Kar se tiče še zadnje točke, to je 25. Obletnice, letnice samostojnosti Republike Slovenije. Tukaj bo državni svet seveda tako kot z vsemi ostalimi inštitucijami aktivno sodeloval preko lokalnih skupnosti, preko medgeneracijskega sodelovanja, dialoga mladih in starih in pa preko rastoče knjige, katerega je letos državni svet že 15. leto pokrovitelj, častni pokrovitelj in ki se dogaja na šolah, pri otrocih, pri ljudeh in mislim, da je to tista prava stvar, ki daje tisto pravo energijo življenja, razmišljanja, sodelovanja ob taki obletnici. Tega se moramo veseliti, želeti in seveda upati, da bomo lahko v naslednjih 25 letih živeli v srečni deželi, polnih priložnosti, ustvarjalnosti, kreativnosti in seveda zato se bomo tudi vsi skupaj prizadevati. Sigurno je to ena od takih priložnosti, trajnostni razvoj. Hvala lepa.